Ja, v okviru te skupine smo se ukvarjali predvsem s tem vprašanjem, ne, kako ti veliki plenilci, sploh velike zveri, vplivajo na manjše zveri, te srednje velike zveri, mezoplenilci jim pravijo. Ne. To je bil en del te raziskave, drugi del te raziskave pa čisto fokusiran na v bistvu interakcijo med dvema vrstama, to je volk pa šakal, ker ta interakcija pa do zdaj sploh še ni bila raziskana. Kar se tiče te raziskave med volkom pa šakalom, se je pokazalo dejansko, da je interakcija med tema vrstama zelo, zelo močna. In stvar gre do take mere, da lahko volkovi celo izključijo popolnoma šakala iz vsaj teh osrednjih delov teritorijev svojih. In to smo potem pa nadgradili s tem, da smo gledali v zgodovino, kaj se je dogajalo s šakalom. In se je pokazalo, da šakal že dolgo časa živi v Evropi, že približno 8000 let, ampak je bil večino tega obdobja, 8000 let, je bil omejen na ta samo nekatera obaljna območja po Mediteranu, po Črnem morju, recimo na Pelješac, Korčula, v grški otoki, obale Črnega morja na Bolgariji. Potem se je pa naenkrat, po 1000 letih omejenosti na ta območja, se je začel pa zelo hitro širiti. In ta raziskava je pokazala v to smer, da je najverjetneje glavni razlog, zakaj je prišlo do tega širjenja, to, da smo ljudje v bistvu lokalno iztrebili ali pa precej zmanjšali populacijo volkov. V tem drugem sklopu, to je pa ta širša mednarodna raziskava, ne, smo pa potem še gledali, zakaj včasih je tak pliv teh velikih plenilcev, tudi volka na šakala, včasih pa ne. In pokazalo se je, da ni dovolj samo prisotnost te večje vrste, recimo v našem primeru to volk ali pa dingo, podobno tudi pri drugih vrstah, ne, da ni dovolj samo prisotnost te vrste, ampak je pomembno, v kakšnih gostotah so, se pravi, da vseeno so neke ekološko-funkcionalne gostote, in pa tudi, da mora biti stabilna socialna struktura. Mi potrebujemo velike plenilce za to, da nekako uravnavajo neke vrste dinamično ravnovesje v naravi, ne? Ker pač skoraj po vsem svetu vedno so bili prisotni ti veliki plenilci. Za ljudje smo jih iz mnogih delov sveta iztrebili in to je pripeljalo do določenih posledic, lahko so, rečemo temu, negativnih posledic, ne? Temu prenamnožitve nekaterih manjših plenilcev. Ne? Tako da ja, dejansko, če mi želimo nekako se okoriščati s temi ekosistemsko stvaritev, ki nam jo nudijo ti veliki plenilci, jih pač moramo hraniti v zadostnih gostotah, v stabilnih skupinah, da so funkcionalni. V Sloveniji v bistvu ravno zdaj poteka monitoring volkov. Zdaj, za leto še nimamo številke, no, ampak za zadnje leto podatki kažejo nekje, govorimo okoli 60 volkovih. Največ oziroma stalno prisotne teritorialne trope imamo predvsem v južni Sloveniji. Kočevska, Dolenjska, Primorska, Notranjska. Posamezni volkovi včasih prihajajo tudi na Gorenjsko, ampak načeloma v severnem delu Slovenije, pa odkar so bili iztrebljeni, recimo nekaj 50 let nazaj, jih pa ni. Ne? Recimo ta pohorski trop, recimo, je bil v 50 letih iztrebljen, tako dalje jih ni na tem območju. Prisotnost teritorialnih tropov volkov lahko z več metodami znamo. Mi uporabljamo predvsem izzivanje oglašanja, se pravi, gremo na teren, oponašamo tuljenje volkov. To je nekaj takega, kot da bi rekli, mi smo zdaj nek mlad tuj volk, ki je prišel na to območje in ga zanima, ali je teritorij še prost. In vkolikor so prisotni teritorialni volkovi, zelo blizu, da nas slišijo, se te praviloma odzovejo nazaj s tuljenjem. In to je pa nekaj takega, kot da bi rekli, ne, to je že zaseden, bejš ali te pa preženemo oziroma ubijemo. Tako da nekako izkoriščamo to teritorialno vedenje volkov. Mi se delamo, da smo nek tuj volk in potem lahko beležimo prisotnost teh volkov. In praktično identična metoda se uporablja tudi za popisovanje šakalov. S tem, da edina ta razlika je, ne, da izzivanje volkov tulimo mi sami, se pravi ne uporabljamo posnetka, ampak z lastnim glasom. Medtem ko pa šakale, ki jih je pa nekoliko težje oponašati, pa uporabljamo zvočni posnetek. Gre pa v bistvu za isto metodo. Ja, včasih se zgodi, da dejansko volkovi pridejo do nas, ne, ker oni pač mislijo, da je tam nek vsiljivec, nek tuj volk in ga pridejo pregnati. Ampak v bistvu takoj, ko ugotovijo, da niso volkovi, ampak da so v resnici ljudje, ne, se takoj obrnejo, pobegnejo. Ker volk ima precej močen strah pred človekom. No, se je že parkrat zgodilo, dejansko so volkovi prišli, kot smo jih lahko videli, ampak so se vedno potem, ko so videli, da so ljudje, so se obrnili in šli, tako da ni zdaj kakšne nevarnosti, da po volk napade človeka. Ne. V Sloveniji bi rekel, da smo kar napredni, kar se tiče upravljanja s prostoživečimi živalmi, vključno z velikimi zvermi, recimo, če se primerjamo z drugimi državami.
Seveda še vedno je pa možnost za izboljšave. Pri vokovih mislim, da je bilo kar precej napredka v zadnjih letih. Dolgo časa je upravljanje vokov ali pa tudi preprečevanje škod na domačih živalih temeljilo na odstrelu. Potem so raziskave pokazale, da v bistvu odstrel ni učinkovit oziroma lahko celo nasproten učinek, da se škode še povečajo, pač ker tisti vokovi, ki preživijo, ki izgubijo pa nekega ključnega člana svojega tropa, takšni vokovi lahko pogosteje še plenijo celo domače živali. Po drugi strani so pa zdaj izkušnje pokazale, da pa z boljšo zaščito domačih živali, recimo z elektrogrami, pastirskimi psi, se lahko te škode precej zmanjšajo. En projekt, v katerem se je na ta način zmanjšalo na nivoju Slovenije škode za 74%. Tako da zdaj že precej dobro vemo, kaj tisto, kar učinkuje in kaj tisto, kar ne učinkuje, in to se vedno pogosto tudi v praksi, v upravljanju uporablja. Tako da se mi zdi, da precej dobro napredujemo, je pa še vedno možnost za izboljšave.